Enkrat si dejala, da daješ svojimi ilustracijami mlajšim generacijam lepoto, starejšim pa pravličnost. Odraslim pravličnosti primanjkuje, ne? Medtem, ko ilustracija za otroke, pa v bistvu učiš otroka nečesa lepega in otroka mora to zanimati. Poslušaš samo klasično glasbo med tem, ko ustvariš? Problem je, da če preveč živahno glasbo, začneš malo preveč skakati po stolu in ne gre to dobro. Kako izgleda služba profesionalnega glasbenika, ki igra v orkestru? Če si harfist, se zdaj začne v 8:30, zato ker imaš 47 strun, ko jih moraš nekako spraviti v neko intonacijo. V bistvu lahko kar potegneš, a ne? Sploh. Ja, kar namočno. Tudi dokazano je, ne, da je harfni zvok ima zdravilne učinke. Slikanica vse je pač prvi stik otroka z likovno umetnostjo. Ne? Zato so tudi tako pomembno, da je kvalitetna. In jaz v bistvu še vedno svojo otroško igro dajem na papir. Spoštovane in spoštovani, v današnjem podcastu N23 Bis gostim najmlajšo članico dinastije Stupica, Hano Stupica, eno najvidnejših predstavnic mlade generacije slovenskih ilustratorjev in harfistko Urško Križnik Zupan, pedagoginjo in članico orkestra Slovenske filharmonije. Spoštovani dami, dobrodošli v podcastu N23 Bis. Živjo. Pozdravljen. Hana, tvoja družina je močno povezana z vizualno umetnostjo, ampak se mogoče spomniš trenutka, ko si se pa prvič v življenju srečala s klasično glasbo? Ta trenutek je prišel že zelo zgodaj. Predvsem zato, ker je moj oče koncertno agencijo, ki sem bila smehna, delal tudi pri festivalu Ljubljana. Okay. Tako da je imel za klasično glasbo blues pa jazz. In je pripeljal kar velik zanimivih glasbenikov sem. S tem sem v bistvu zrasla, ker sem bila zelo veliko v njegovi pisarni. Starši sem hodila na koncerte zelo velik. A se spomniš kakšnega svetovno znanega glasbenika, kde je bil prvaz doma ali pa v pisarni? Mislim, da je bil izraelski orkester tudi, se spomnim, da je pripeljal, no, takrat. Ampak to je bilo to začetek 90-ih. No. Zelo všeč mi je bila, se mi zdi, v Kostanjevici na Krki, koncert The Burning Bush in to me je čist, takrat sem hotla iz klarineti igrati, recimo. Toliko me je to presunalo, ta glasba, sploh zaradi tiste crkvene akustike, da sem potem, sem ful težila doma, da jaz bi klarineti igrala, sploh zato, ker ta fant, ki je igral klarinet, je zraven še malo poplesavil, pa imel take oranžne čevle, tako da to sem si jaz skozi moje otroško oči zapomnila, no. Ampak ja, se mi zdi, da je vedno bila ta klasična glasba v naši družini, tudi ogromen je imel oče doma, ne, in še starih plošč in CD-jk potem, tako da... Je vplivala klasična zelo, glasba zelo na tvojo vplivala. Umetniško pot, ne? Ja, ker nekako to je bilo potem, da v avtu smo vedno poslušali klasiko ali pa tako, in tako da tudi pol to sem prenesla naprej, ne, v svoje delo, da nekako se vam rada vso glasbo, sam klasika me pomiri, ne, pa če tista malo bolj za fokus. Urška, ti si pa začela, oziroma tvoji začetki v svetu klasične glasbe so bili... Kasneje? Začela, ja. Si se učiti klavir, če se namotam, ne? Harfa ni bila prvi... Harfa ni bila moja prva izbira. Ja. Pri nas doma je bilo predvsem veliko ljubiteljske glasbe in so vsi že par generacij nazaj igrali harmoniko. Seveda. Tako da to moj podvik v klasično glasbo je bil tako presenečenje za celo familijo. Aha. Najprej sem začela s klavirjem, ja. In tudi na konzervatoriju sem igrala še klavir. In kasneje sem se odločila za harfo. Harfo sem pa videla nekje v neki reklami. Ne vem, zdaj je bila to reklama, mislim, da za šampone, mogoče L'Oreal, nimam pojma. Ampak tam je bila ena lepa ženska, ki je potegnala po strunah in meni je bil ta zvok ful všeč. In sem pol skos imela to v glavi, da bi enkrat to probala. In pol na konzervatoriju, ko sem igrala klavir, sem to povedala svojemu profesorju, Janko Tošetincu. In on mi to informacijo očitno nosil v sebi, ker pol, ko je šel zapustil to glasbeno šolo,
me enkrat poiskal in je prinesel en listek, na katerem je bila napisana telefonska številka in je rekel, le Urška, zrihtil sem ti profesorja za harfo, še danes pedi k njemu. Uh-huh. In tako sem prišla do svojega prvega profesorja, Daliborja Bernatoviča, potrkala sem na vrata in tist dan so se začele moje lekcije. Super. In harfo igraš še danes. Kdaj si se pa spoznala Slovensko filharmonijo? To pa tam okrog leta 2000. Hana, ti si tudi obiskovala srednjo glasbeno in baletno šolo. Plesala si balet, ne? Ja, v bistvu sem delala dve srednji šoli na enkrat, likovno gimnazijo, pa balet. In ob baletu v bistvu je pa potem še glasbena teorija in klavir. Tako da, ja, nažalost sem mogla potem balet nehati, ker žal na likovni gimnaziji nisem imela posluha za moje manjkanje, ker je bilo, v bistvu sem, vsak dan sem imela trening, ne, vsaj par ur, tako da nekako se to potem ni šlo in sem mogla nažalost nehati. In karkoli sem potem plesala, pač ni bilo isto, ker si rabo ta, ne vem, eno uro pa pa vsak dan sam plesa, ali pa še stilne plese, ki so v bistvu zgodovinski plesi, pa karakterni. To je v bistvu čist nek način življenja, drugačen bil in to mi je res manjkalo in mi se še zdaj mi manjka. Ne? Tako da, ja, klavir je bil pa zraven. Kakšne imaš pa spomine recimo na vadenje klavirja oziroma na igranje klavirja? Zabavne. Zakaj? V bistvu je tako, da jaz sploh prva stvar ni bila moja želja klavir, ne? In to je bilo, hotla sem bobne igrati. Čakaj, da imamo, da je klarinet imamo, bobne imamo? Vse, pač okay. Tudi violina je bila že vmes. Velika fenica klasične glasbe, skratka. In potem so me pač dali na klavir, ker sem mogla igrati klasičen inštrument in sem pač naredila 4 leta in še posebej se spomnim zadnjo leto, skozi sem imela isto učiteljico in je spala med tem, ko sem jaz igrala. To smo gotovile vse, ker smo tam pri njej v bistvu vse učile. Čaki, pač, ko si imela lekcijo oziroma ko si prišla na uro klavirja k njej, je ona... Zaspala. Pač. Si tako lepo igrala. Ko sem nehala igrati, ali pa če sem naredila napako, se je pa zbudila. Se pravi, vsem poslušala, ne? Ja, je, ampak očitno, mislim, jaz sem potem, prav spomnim se, Bachov Menuet, to je bila moja kokarta izpitna, sem jo v bistvu celo let na repeat igrala na klavirju, zato da pač se ni zbudila. Ja. Ker ali se je potem vmes daj še česala, ali pa jedla čokolado. To se še spomnil, da sem se spomnil še na to. Tako da v bistvu tist Bachov Menuet sem super znala na konca, ne? Ampak je pa res slišala, če sem jaz samo eno tipko zgrešila, ne? To je zbudila. Ne? Ampak ja, naredila sem tiste 4 leta in to je bilo zadost. Tako da. Enkrat si dejala, da daješ svojimi ilustracijami mlajšim generacijam lepoto, starejšim pa pravličnost in da ob tem svojem ustvarjanju čutiš veliko odgovornost. Zakaj? Ilustratorji smo odgovorni. Mislim, predvsem zelo je pomembna ta kvalitetna ilustracija. Pri nas vse Slovenci s tem nijamo težav. Ne? Res smo kvalitetni, sploh se mi zdi na svetovnem trgu ilustracije. Res, zdaj, kaj je bila bolonske knjiži, sem se to res opazil. In v bistvu odrasim pravličnosti primankuje, ne? V to nas potisne življenje. Medtem, ko ilustracija za otroke, pa v bistvu učiš otroka nečesa lepega in otroka mora to zanimati, neguješ njegovo domišljijo in jaz v bistvu še vedno svojo otroško igro dajem na papira. Ne? Zato tudi rišem živali, ker sem imela kot otrok, sem imela pličaste živali, s katerimi sem se igrala na babičinem vrtu, pri starih jablanah in to sem potem sam nadgradila. Ne? Tako da nekako je moja ilustracija, moja otroška igra na papirju. No? Urška, kaj pa ti, ko igraš na odru Slovenske filharmonije, v orkestru? Igraš za sebe, igraš za publiko, kako se počutiš med izvajanjem klasične glasbe? Ja, meni se zdi, da to, kako se mi počutimo, predvsem ostali občutijo. Uh-huh. Ponavad si tako poskušam predati ta zvok v takem merilu, da bi oni to začutili oziroma da bi jih dvignali na nek višji nivo, da bi jih duhovno napolnili, ker se mi zdi, da harfa ima tako kot en tak zdravilni zvok. Tudi dokazano je, ne, da je harfni zvok ima zdravilne učinke, zato ga tudi uporabljajo veliko pri meditacijah. Pa že iz zgodovine vemo, da je kralj David v bistvu igral na harfo, zato ker je pomerjal Seula s tem zvokom, tako da že od nekdaj ima zdravilni učinek. Se pravi, če pride ljudi... Pa rečemo, kdor bo prišel v Cankarjev dom, gre zdrav domov. Tako, blagodejno bo to vplivalo ja. Na njegovo dušo in telo. Tako.
Meni, da obstajajo ljudje, ki, ko slišijo nek akord ali pa nek ton, da vidijo barve, da so te akordi, ki jih slišijo, so v različnih barvah. A kaj viš o tem? Ja, o tem sem malo že prebirala, da je v možganih so neke povezave, ki jih ima pač samo določeno število ljudi, da ob določenem zvoku v bistvu zaznajo barve ali obratno. Mislim, da je tudi rimski kor, za ko imel to sposobnost, za njega vem. Aha, da je imel skladatelj. Ja. Ti imaš to sposobnost? Ne, nažalost ne. Si pa, imam pa zelo veliko ustvarjalno žilce in si predstavljam pol barve, pa še marsikaj. No, potem mečkaj imaš tega, ja. Očitno. Hana, ti poznaš to zadevo? Mislim, v svetu, oziroma ilustratorji, ko vidite barve, mogoče slište, ne vem, zvoke, je to nasprotje? Jaz mislim, da mislim, vse pri meni je nasprotno. Name vpliva glasba, ki jo poslušam zraven. Ne? Tako da je, ni pa tako, ker barve so toni. Tako da nekako, kar zlagam na papirju, je v bistvu podoba, ki jo vidim v glavi. In je zelo odvisna tudi od glasbe. Ker velika je tako, da je zase pravim, da ilustracije, kakor si rekla, da v bistvu kako se vi počutite, ko ste na odru, a ne, se to odraža na publiki. Potem sem publika to vidi. Zelo se mi zdi podoben, da je pri ilustraciji, ker jaz, meni se zdi, da stvari, ki sem jih mogoče ustvarila v najbolj nekih takih obdobjih življenja, slabših recimo, ampak so zame najboljše. Gli zato, ker sem dala največ pač iz sebe na papir. Se mi zdi, da mogoče na ta način, tudi pol, kar poslušam zraven, a ne, moja taka stalnica je Mozartov Requiem. Mozartov Requiem. Ja, lahkotna glasba. Ja. Ampak res, pač ta čustva, ki mi to da, ne, tudi, ne vem, na Dunaju sem šla poslušati v Karlovo cerkev, ker imajo tam orkester, ki igra v bistvu na stare inštrumente. Je tako zelo ta, tako za 5. januarja, ki je Mozart umrl, imajo tako enih, ki je on umrl, je minuta tišine vmes in je tako si zdeko pokrit v tisti baročni cerkvi. Mislim, to so taki občutki, ki ti res noro je, a ne? Tako da nekako to pol se mi zdi na ilustraciji, ker ta meditativni, te poteze s čopičem v bistvu v ritmu, v, ne vem, petju tam, a ne? Tako da ta je enak taka moja, no? Da se redno vračam, pa lih prav je dolga za to, da bi pol si rečem, ha, zdaj moram pa vstati kaj konc, naresti en krok po stanovanju, a ne, kad drugače se sediš, tako da nekako je to skrbi za mojo glavo in moje delo. Ne. Poslušaš samo klasično glasbo med tem, ko ustvarjaš, ali imaš, ne vem, še kaj, kakšno drugo? Podcast je zelo velik. A. Ja, tako da zdaj imam obdobje podcastov, no, ampak ker problem je, da če preveč živahno glasbo, začneš malo preveč skakati po stolu in ne gre to dobro. Tako da si pol, ne vem, kakšno 80 taglih ne moreš, ne, ker si pač. Tako da. Zdaj, mene zanima, Hana, kako pa je, če ti narediš napako? Ker naprimer, če mi na koncertu naredimo napako, se to takoj sliša, ne? Da si naredil, ne vem, napačne note, da si zgrešil ritem ali da nisi zaigral. Pa me res zanima, kaj je pri vas napaka? Če si digitalen, ni problem pri napaki. A ne, ker je nevidna, ker imaš tipko za nazaj in lo zbrišeš, recimo. Ne? Na papirju so pa te napake bolj vidne. Jaz, ker sem analogna, je pol to ponovat, kakšen jabolk nastane. Na zdaj veva, zakaj ima tukaj jabolk. Ja, jabolka, knjige in tako. Ali pa pač probam prekriti na nek drug način. Ne? Ampak ponovat potem, vse se da digitalno vse rešiti, se izbrisati. Ampak jaz sem tak pedanten ilustrator na trenutke, da hoče, da so moji originali popolni. Pač. Mm-hmm. Tako da me pa zelo moc, da vem, da je tam nek flek. Nekaj sta jabolka. Ja, ne, če jabolk je v redu, to je nastalo. Ne. Vse ponovat se glih vedno izide. Ne. Tako nekako paše zraven. Ampak sem imela že po 2 dni retuše potem na kakšni ilustraciji. V knjigi zgledali normalno, ampak ker sem imela ilustracijo že čist narejena, v bistvu finale, sam še, ne vem, snežinke so manjkale, pa zato, ker se mi ni dalo, pa sem vedela, da ne bo tako dobro, če grem še enkrat. Tako da sem poretuširala 2 dni počas na nose bele barve, da se je pol to skril v ti sneg in se ne vid. Razen, če daš ilustracijo pod luč, pa je pol v sredini en. Se pravi, imaš možnosti za popravek. Imaš. V glasbi tega ni, ne? Ja, ker si na odru. Lahko dobiš samo paradižnik. Kar si naredil, si naredil. Paradižnik, lahko dobiš na odru.
Ampak veš kaj, jaz vedno rečem, predno grem na oder, če imam tremo, ko imam itak vedno, vedno si rečem tako, v redu, če se jaz zdaj zmotim, kaj bo, mogoče se bo kdo nasmejil, pa, ali pa kdo mi bo prvoščil. Ampak, sigurno. Če pa ne bo umrl, tako kot če se kirurg zmot. Ja, tako da, to je res. Ja. To je res. Ampak po vseh teh letih, ko si pač v svetu glasbe vadiš vsak dan, imaš še vedno tremo, preden greš na oder. Kaj je to, ta občutek neke odgovornosti? Ali? Jaz mislim, da je ta občutek odgovornosti in imam tremo vedno. Če bi zdaj rekla, da jo nimam, bi se zlagala. Vadiš vsak dan. Kako zgleda, to me zanima pa zagotovo gledalke in gledalce tudi, kako zgleda služba profesionalnega glasbenika, ki igra v orkestru? To imaš, vsak dan prideš v službo, ja, mi imamo... in si 8 ur tam, igraš in greš domov in pozabiš na to. Aha, ne ni tako. To je kar cel življenje, bi se rekli temu, podrejen. Pa vi zakaj sprašujem to? Ker dosti se zgodi, da ljudje sprašujejo, s čim se pa ti ukvarjaš? Jaz sem pa drugač glasbenik. No ja, to ja, ampak mislim, kva zares delaš v life. Tudi jaz sem že naletela na to. A ti harfo igraš? O, lepo, kaj pa drugač? Kaj pa zares? Ja, harfo igram še, tudi zares. Ne, vaja se nam začne ponovadi v 9:30, ampak zdaj, če si harfist, se zdaj začne v 9:30, zato ker imaš 47 strun, ko jih moraš nekako spraviti v neko intonacijo. Sprav moraš uglaševati. Tako da mi uglašujemo inštrument, se včasih hecamo več časa, kot kar pol igramo. Okay. Pa še je foš. Tako da potem je vaja od 9:30 in do 1:00. Pol pa zgleda to tako, da popovdne vedno najmanj 3 ure vadim, če je normalen dan. Če pa je nek poseben projekt, da imam nek koncert jutri, pa da imamo še kakšne komorne vaje, pa to pa se včasih zgodi tudi, da je to cel dan. Mogoče bi bilo najboljše moje sosede vprašati. Ja. Se pravi, vsak dan moraš še vaditi ne, tehnične vaje, lestvice, etide, ja, da zato, vzdržuješ to formo. Ja, zato, ker če hočeš biti v formi, tudi če en teden nimaš službe, ti moraš biti. Zato jaz rečem, da mislim jaz osebno, pa mislim, da nas je veliko takih, da imamo v bistvu skozi slabo vest. Zato, ker ko grem na morje in ko 14 dni ne vadim, imam skozi slabo vest, da bi mogla, pa, ali pa ne vem, če pride en vikend, ko ne, joj, pa bi mogla še to, pa tako v bistvu cel življenje živimo z neko slabo vestjo. Ligo, ker je vedno je premal. Ja. Nikoli ne moreš reči, da znaš vse, ker je vedno prostor za napredek. Se pravi, likovne umetnosti, igranje inštrumenta, se ne moremo praktično, se nikoli človek ne more... Enako kot šport. Navaditi, oziroma ne more nikoli prideti ne moreš reči, v tisto zdaj perfekcijo. Pa znam. Nikoli, ne? Ja, ja se vscajt. Pa pač tudi, mislim, vscajt se učiš dejansko, ne? Kako se ti učiš, recimo? A imaš tudi ti kakšne ne, barne lestvice, imaš barne etide, prsne vaje? Ne, neče tega. Mislim, kar so nas na faksu, pa to je itak, ne? Pač je likovna teorija, pa se pravi, mislim, seveda so pravila, ne, kar se tiče baru. Je pa zelo vse pri meni veliko intuicije, ker nekak, jaz ne delam si recimo... Zelo slabo delam skice. Naredim si kompozicijsko skico, se pravi, kako bo stvar stala na papirju, barve in to, kam pride določeni toni, si pa sprav zmišljujem. Tako da nekako je to napol prepuščeno na ključju. Čeprav vidim jaz to v glavi, se mi slika počas skupaj sestavlja. A ne, ne vem. Vse si predstavlja, recimo, tam bo rdeč rob, pa tam bo to modro, pa tam bo, ne vem, to rjavo, pa tako, vse veš. Ampak počasi ti ta slika gradi, ker jaz tudi mogoče malo drugač delam, delam pod risbe, se pravi, ne dam recimo prvo rjavo malo spodi, pa prvo malo modro in potem gradim. Jaz naredim vsak del ilustracije do konca in ko vidim to, potem nekak, se pravi, če bo ta drevo tak, bo ta, da se mi bo nekak skladal, bo ta... Zajec imel, ne vem, modre hlače. Recimo, sej smešan, ne, ampak pač tako, tak je moj način dela. Vem, če bi rekla, da sem lena pri temu, ampak se mi zdi, da bolj razmišljam, pa bolj se trudim, ni vedno okej. Tako da nekak grem večinoma svojo to prvo idejo naprej. Tako da se pa pač to gradi skozi postopek. Ne? No, ne bi mogla reči, kaj se je umenila, da si Lena z Deso Muk sem se pogovarjal o tebi in sem rekel, ja, čem poklicati, pa rekla, ne, ker se ti itak se ne bo javila. Zakaj pa ne? Ker skozi dela. No, ja. Ja, nje se, mislim,
Če ne slikaš, pa si na vrtu, ne? Ne, sej, nisem toliko na vrtu. V bistvu, zdaj nekaj časa recimo nisem risala, jaz tako, da imam obdobja. Vsakič, ko naredim knjigo, rabam ne risa, zato ker je to toliko nekako iz mozga se. Mm. Res, posamezne ilustracije niso problem, ampak knjiga je pa zelo čustveno naporna, pa tudi to sedenje. Recimo lanske sem imela zelo težave s svojim hrbtom, ker sem pač preveč sedela in risala, ker pač seveda ne, to zgleda pol, da si vedno bolj z nosom na papirju, ne? In to vse začne boliti, tako da zdaj nisem nekaj časa risala v bistvu in sem delala vse druge stvari, pa sem se pa zafrkavala iz produkti, recimo, da sem dajala gor ilustracije in tako. Ali pa kakšno posamezno stvar sem mu narisala. Ni bilo pa to tako zdaj nekaj intenzivna, ker sem gotovila, da tudi odkar sem starejša, je težje sedeti, kot življenjem pač gre dalje, koncentracija šepa, tako da v bistvu sem gotovila, da moram bolj skrbiti za sebe in bolj v naravo iti in tako. Tako da je iz mozga to, čeprav ne zgleda. Sej na papirju vse super, ne? Ampak se pozna, se mi zdi pol na tvojem delu, ko nisi ok. No? Tako. Urška, pri igranju harfe oziroma glasbenik vedno daje veliko poudarka na kaj, tehniko, muzikalnost, kaj tist, kaj vse mora imeti dober glasbenik, dober profesionalen glasbenik, poleg seveda, da vadi in igra na inštrument vsak dan 8 ur. Ja, najprej moraš imeti tehnično podkovanost, da lahko vse speleš, kar si si zamislil. Potem pa velika vztrajnost, tudi potrpljenje. In pa ta disciplina tudi. Predvsem disciplina, ja, ker to je najtežje. Ko si profesionalni glasbenik. Hrbet kdaj boli, predvidevam. To pa tudi. Na tem delam veliko in grem večkrat na teden na Šmarno goro. Uh-huh. Čeprav to izkoristim, ponavadam slušalke in nekaj poslušam, kar bomo naslednji teden igrali ali pa čez 14 dni. Tako da je v bistvu je fizično zelo produktivno. Je fizična pripravljenost zelo pomembna pri profesionalni glasbeniki? Jaz mislim, da je. Sem včasih ne sem tako fizična, da te hrbet ne boli, ampak tudi, da si malo možgane ščistiš, bi se rekla. Kako pomembno je po tvojem mnenju, Hana, da mladi danes poznavajo in pa da cenijo klasično glasbo, ilustracije, skratka umetnost? Zelo, to bi bil normalen odgovor, ne? Ampak se mi zdi, da ne vem kako je zdaj sicer, ampak nas so že v srednji šoli, so nas zelo na bonmaje, pač tako so skrbeli v bistvu za to, da smo hodili v dramo. Zdaj pa ne vem, kako je. In se mi zdi, pri teh mladih, jaz imam 20 let mlajšo pa v sestro, je to kar zabavno, ne? Ker pač je čist drugačno, kot smo bili mi. Ne? In ne vem, koliko sploh kaj poznajo. Ne? To je tist, kar mene skrbi, ker socialni mediji, ne vem, in tega ne ponudijo toliko velik. Ilustracijo so le imeli, ker pač so imeli slikanice. Ne? Mm-hmm. Slikanice vse je pač prvi stik otroka z likovno umetnostjo. Ne? Mm-hmm. Zato so tudi tako pomembno, da je kvalitetna. Ampak se mi zdi, da nekako pozabijo, ali jih pa niti ne zanima. Ne vem pa res, kako je, če imaš najstnika, ne? Kako bi to... Ti verjetno bolj veš, ja. Ti imaš otroke, ja, jaz mislim, da pri teh socialnih medijih zdaj je to res težje. Ne znam pa to tako realno povedati, zato ker pač moje dva sinova, ki sta zdaj 16 pa 18 let, pač skozi živita s tem in imajo to nekaj domačega. Tako da je normalno, da gremo na koncert, normalno, da gremo v opero. In ima je bilo to vedno ok, nikoli se ni, mislim, tudi zdaj 18-letnik gre sam v opero, najde predstavo, kaj bo šel gledati, brez da mu predlagam. Tako da to se mi zdi tudi od teh glasbenih šol naših, da je to največ, kar lahko dajo tem mladim, da pač, ko bojo končali to glasbeno šolo, da bojo še vedno rekli, ne vem, grem na koncert, wow, Čajkovski klavirski koncert je, grem poslušati. Nasplošno pa se mi zdi, da je super, da hodijo otroci v glasbeno šolo, čist za razvoj možgan, da se pač obe strani razvijata, in da emocionalno se zna izražati in da konc konca dobi disciplino. Eno tako, ko jo ne more drugače, kot šport, glasba ali pa kaj tako. Ja, disciplina je kar pač pomembna, se mi zdi pri tem. No. Katero smer pa po vajnem mnenju se razvija umetnost, pravi glasba, ilustracije, zdaj v tej digitalni dobi? Kam gre to vse? Digitalno se mi zdi super kot pomagalo,
se mi zdi, da človeka vse do neke mere ne bo mogel nadomestiti. Jaz sicer vedno pravim, da se ne moramo nič novega spomniti. Jaz tudi sam nekak ideje drugih recikliram na papir, pa združam svojimi in tako. Ampak se mi zdi, da človek je vse en ta sila, ta kreativna sila, ne glede na vse AI zadevščne, a ne, sej fajn. Ja, to je zdaj kar moderno, ne? Zdaj govorijo, da kako umetna inteligenca neverjetno dobro nariše, pa neverjetno dobro skomponira. Šest prstov, pa tako, ne. Pač mislim, ni še toliko napredna, jaz sicer sem analogna in se tega zaenkrat ne rabim bat, ker sem probala v Photoshopu recimo skopirati, mislim, je bil moj zajec, pa sem mu pač ker me zdaj to noter, sem sam napisala, da ne kopira mojega zajca še enkrat in je naredil neko grotesko, tako da mu to še ni šlo. Super je za ne, pač brisanje ozadja, recimo, ampak za, kaj več pa še ni, pač, ali ga je pa nadomestil, ker zdaj nimo gledalom, ali kar nekaj. Mislim, tako pač ni še toliko napreden, a upam, da do neke mere nikoli ne bo, no. Veš kaj, jaz mislim, da tudi, ko pogledaš neko ilustracijo ali pa če greš na koncert, ne, predvsem zdaj, ko govoriva o tvojih ilustracijah, da pač, ko ti pogledaš to, je se tudi noter skriva neka energija, tista, ki si jo ti dala v to, ko si to risala. In jaz mislim, da tega umetna inteligenca ne bo mogla nadomestiti. Ja, ker original, tako kot je, ne vem, originalna skladba, ne, je še vedno original, ne, in isto pri ilustraciji, pač so ljudje, ki prav hočejo imeti original, na roke narisan stemper, original, ki že digitalna ilustracija originala dejansko ni, ne. A damo Slovenci veliko na original? Meni se zdi, da ja. Ja. Ker je naša ilustracija zelo v bistvu še ročna. Ne? Zato to sem sploh opazila zdaj na Bolonjskem knjižnem sejmu, kjer je bila recimo ta mednarodna, ki jo je komisija izbrala. Na eni strani je bilo ogromen digitalne ali pa neke kombinacije. Mi Slovenci pa večina, mislim res, mogoče 1%, da je bilo kaj digitalnega. In se mi zdi, da to se res pozna, ker so tudi neke te napake s čopičem recimo ali pa pa kakšnem akvarelu, ki ga barva po svoje. To kakršen kol ta pensil, ki je na iPadu, vse ni isto, ne? Ni. Tudi, če fleke tam daješ vzaj, ni isto. In tiste, ker to je vse po svoje, ne? In je nek tak discipliniran kaos na papirju. In to ljudi še vedno prepriča. Ja, ker je v bistvu to še vedno tiste bolj vredno, kot kar digitalno, ne, nekak. Je pa fajn, digitalno je super za retuše, pa take. To pa tudi jaz ga uporabljam za to, da retuširam. Sam pač ni mi pa zarisan digitalno, no, tako. Urška, na kater original koncert Slovenske filharmonije bi pa povabila v novi sezoni oziroma tej sezoni, Hano? Te bom povabila na nekaj, kar je meni ful všeč, pa vem, da bo tudi tebi. In to je koncert, ki bo oktobra 17. ali pa 18. Same mogočne skladbe. Igrali pa bomo Malerjevo peto simfonijo. In tam je en stavek adagietto, ki je harfa tako glavna. In je res ful lep in tudi Maler je ta stavek v bistvu napisal svoji Almi kot ljubezensko pesem. Tako da leta kratko boš na koncertu se to spomnila, pa še tla, ja pa res ljubezensko. Je, hvala za povabilo. Je pa tudi Betonov klavirski koncert, tako da ti, ki si igrala klavir, pa ti bo tako še malo. Cool, super. Hana, a sanješ daj v kakšnem projektu, ki bi bil zelo povezan, se pravi, z ilustracijami in klasično glasbo. Imaš v misli kakšen tak projekt? Mislim, enkrat si želim kakšno scenografijo delati, recimo, za kaj, ali je opera, ali je balet. To bi si želela. Delala sem sicer že baletne drese za Just a Corpse, to sem delala, tako da nekako sem prišla spet v ta nazaj, to mi je bilo super. Ampak ja, mogoče, ne vem, scenografija pa kostumi ali pa, mislim, kaj tako to smera, ne? Pač, ne vem, če filharmonija, če bi imela kakšno scenografijo v zadnji. Zdaj si povedala, zdaj si oplela. Kaj pa, obstaja še kakšen inštrument, ki bi ga želela igrati? Mislim, tudi za tebe imamo, da on seveda pripravljen en glasbeni ziv, ne, tako da... Ja, predvidevam, da bo harf. Mislim, lahko ti to zrihtamo, če hočeš, imamo kar veze danes. So veze, super. Je harfa en izmed teh inštrumentov, ki te zanima? Mislim, predvsem, ko so se pogovarjale, da je v bistvu obrnen klavir,
to mi je bilo zelo tako zanimivo, ne? Ker si nikoli nisem dojemala na ta način, ker je nekak, pa tudi seveda, no, pri Čajkovskemu v, je tudi v baletu. Ne? Cvetlični valček. Ja, v Cvetlični valček, jaz se tega se tudi zelo spomnim, tako da, ja, mislim, mene harfa mi je zelo tako, zdaj mogoče, ko vem več, me je to, mislim, me je res pozitivno presenetila, ker ni, ker pač je zelo pomembna, ampak je se mi zdi taka nežna, mogoče proti nekomu, a ne, kaj, jaz, kakor sem rekla, želela sem si igrati bobne, a ne, je to mogoče čist neka druga smer in me res zanima, no, v bistvu, kako je igrati, no, to. Super, nas veseli, da si sprejela ta izziv in pejmo se zdravt. Ja, pejmo se zdravt. Harfa spada med najstarejše inštrumente. Je bila že okrog 5000 let pred našim štetjem uprizorjena v različnih kulturah, na grobnicah, na slikah. Sestavljen je pa iz trupa, iz resonančne deske, ki je glavna za to, da dobimo to barvo zvoka, iz stebra, kjer je noter vsa mehanika, ker imamo tudi 7 pedalov, s katerimi spreminjamo tone. Strune imamo kovinske, črevnate in pa iz najlona. Zdaj pa tudi uporabljajo že veliko karbonske strune. Predhodnica harfe je bila najprej lira in potem keltska harfa. Taka harfa v tej obliki, ki jo zdaj vidimo, s 7 pedali, je nastala leta 1810, ki jo je gospod Erard izumil takšno, kot je zdaj v tej obliki. Hana, dobrodošla v ordinaciji, kjer zdravimo s harfo. Doktor Križnik, zupam, prevzemte, prosim. Živjo. Živjo. Harfa je kar dost kompliciran inštrument. Imamo 47 strun. Pa ne sem to, še 7 pedalov. Harfo naslonimo na desno ramo. Noge damo malček narazen. Porabiš drugi prst. Navzgor in pa navzdol in potegneš. Harfo igramo z blazinicami, ne z nohti. Zato je zelo pomembno, da ko daš prst takole na struno, da lepo jo malo potegneš k sebi in tako probaš mehko zaigrati. Tako, in to pa rata en tak lep ton. V bistvu lahko kar potegneš, a ne? Sploh. Ja, kar na močno. Jaz sem pripravila še en tango, ko mislim, da bi ga ti zmogla s prvo uro. Zdaj bomo pa za ta tango, bomo pa spremenile pedale in bomo dale v drugo tonaliteto. Z njimi spreminjamo struno, krajšamo pa daljšamo in tako je enako, kot črne tipke na klavirju. Tega pa tudi? Ja, ta srednjega pa čist dol. Čist dol. Tako. Prav. Ne? Ta drugi. Desno roko me je samo na zadnji noti. Ok, tukaj. Čekaj, prosti. Še enkrat? Še enkrat, prosim. Ker sama začni. Ja, je kar težko, ne? Sploh zato, ker res kar grešiš struno, pa sploh, ne vem, nisem navajena in pa kar vmes dajem pač prst, tako da. Ampak veš kaj, odlična si za prvo šolsko uro. A, sem da. Res. A je za aplavz? Ampak zdaj pa ne smem reči, da se igra samo na te načine, zato ker imamo včasih tudi kakšne sodobne skladbe. Beter. Aha. Ali pa zavibrirati, naprimer tole. Urška, lahko vprašam, kako pa oglasiš harfo? Uporabljamo taki ključ za oglaševanje harfe. Tle imamo take vijake in vsako struno posebej lepo glasiš vsak dan večkrat. Eno uro. Ja. Mi vedno rečemo, predno začnemo igrati na koncertu en drugmu toj, toj. In to pomeni, da se tako popljuvamo, da nam bo šlo ful dobro. Tako da, toj, toj. Toj, toj. Dame in gospodje, za vse s povišenim holesterolom, pritiskom in glavoboli, harfistična terapija. Hana Stupica in Urška Križnik Zupan.